Naš otrok mora nekje sedeti. In če že mora sedeti, in ker ne vemo, kje bo sedel in kakšen bo teren, je najbolje izbrati trinožni stol. Se spomnite, takega so včasih imeli v hlevu. Tudi če niso bila ravna tla, se je dalo sedeti in ni se gugal ves čas, bilo je stabilno. In to naši otroci rabijo, stabilnost. Zdaj, pomembna je pa še ena stvar. In to je, da so vse tri noge stola enako dolge. Tudi če že teren ni čisto raven, bo stol sicer stol majčkeno po strani. A ne? Ampak kako otrok odrašča, mi imamo tri vrste zahtev, pač, oziroma na treh področjih vplivamo na otroka s to svojo vzgojo. Najprej imamo ena svoja pričakovanja. Nekateri pričakovanja izrazimo v zahteve. Točno povemo, jasno sporočimo otroku, kaj od njega pričakujemo. To je bolje, kot če imaš samo pričakovanja in ne ve otrok, kaj pričakuješ. Ker ti ne more ustrežiti. Otroci pa so taki, da bi radi ustregli. Starši sploh, ker nas imajo radi, nas poštujejo. In bi nam radi ustregli. Ampak če ne ve, kaj naj. Dobite goste, polna špajza, kaj pa želite? Ah, kar nekaj dej. In potem so s tistim nezadovoljni, ne, kar si dal. Ja, je treba povedati. Ne vem, če poznate štorijo. Mož je imel željo, pravi tako spomladi, enkrat pravi, joj, veš, kaj si pa je, želim žena. Jesen, ko bom imel rojstni dan, ne kupi nobenega darila. Jaz bi rad torto. Prav od majhnega, od otroštva naprej nisem nikoli dobil torte za rojstni dan in si jo, res si jo želim. No in žena hitro zamenja temo, letos bom po celi skos prišla, a ne? In res, ko pride mož v rojstni dan, zjutraj gre, kupi lepo svežo torto, jo postavi na mizo, mož pride domov. In žena vidi na obrazu, da nikaj pa ni. Ne? In pravi, lej, lepo si rekel spomladi, da si želiš torto. Vzela sem največjo torto, kar jih je, ker si že velik fant. Ne? In zdaj imaš pa kiso v obraz. A daj povej, kaj narobe. Prav veš, jaz sem si želel tako torto, kot jo ti za otroke narediš, da biskvit spečeš, pa poliješ tistim sokom od jagod, pa pol jagode, pa malo smetane, malo kras. Tako torto sem si želel imeti. Ne? To je zgodba. Mi želimo od naših otrok torto, želimo si lepe, krasne stvari, ampak mnogim nikoli ne sporočimo, jasno ne sporočimo, kaj pričakujemo. Mnogo je pa sporočil, nisi dovolj dober. Teh je pa mnogo. Vsakokrat, ko otrok nekaj naredi, kar nam ni všeč, tudi mi zalijamo z očmi, ne samo otroci. O tem smo že govorili, kako otroci zalijo. Mi tudi, se že spet, ne, se sem vedel. No. Torej, ena noga od stola, naša pričakovanja in tisti, ki se z vzgojo mečkem bolj premišljeno ukvarjamo, tudi naše zahteve, jasno izražene zahteve. Druga noga, torej ta prva, kaj želimo. Druga noga, kaj počnemo, da bi to dosegli. Ali, ko otrok se nečesa loti, a ga spremljamo, ali ga ne spremljamo, ga prepustimo samega sebi, mu dovolimo, da kdaj stori kakšno napako, ali mislimo, da mora iti med padalce, ne? Torej se nikoli ne sme zmotiti, ker to je smrtno nevarno, če se zmotiš. Vseh sort nas je staršev. Ne? Nekateri starši dajo otroku nalogo in jo potem, da govorimo o šolskih nalogah, dobili so, nekaj so jim dali za narediti, nekaj za opraviti, nekaj za početi. In potem ves čas visijo nad njimi, a ne? In jim pravzaprav ne dovolijo, da bi nalogo opravili. Ne po svoje, ne v svojem ritmu, ne na svoj način in ne z lastnim rezultatom, ker je pravzaprav rezultat skupen, ker starši tikajo svoje prste vmes in delajo na mesto otrok. A ne? Tega je ogromno, a ne? Na mesto otrok delati. Če ste jim včeraj poslali posteljo šestletniku, ste mu ukradli priliko, da bi se včeraj vadil, kako se posteljo.
to starši počnemo pogosto. Zakaj? Ker je hitreje, če jaz posteljem, pa majčken je še, pa se ne doseže konca, ja pa kaj. Gor zleze, poravna na enem koncu, pa potem počasi na drugem in tako naprej. Pospravi po otroško, normativ za to opraviti, pri 6-letnem otroku bo drugačen kot pri 12-letniku. Ko vidimo rezultat, kaj naredimo, če je otrok rezultat dostavil ali pa če ga ni. Torej, če je uspel, če je naredil ali pa če ni naredil. Če je naredil tako, kot smo si mi predstavljali, ali pa če je naredil tako, kot si je otrok predstavljal. Kaj zdaj to? A ne? Spet merila. Če nisem jasnih meril dal, aha, kam pridemo? Rečeš otroku, nariši sadno drevo, on nariše češnjo, jaz sem si pa zamislil, da bo hruška. A ne? In potem ocenjujem, to je pa zdaj slabo, ker je češnjo narisal, ni vdel. Ne? Ja. Treba je povedati, jasno sporočiti. In zdaj nas prime, da bi po eni strani otroka bi ga kregali, grajali, ker ni naredil, morda celo kaznovali. Zdaj, s kaznijo, pa z nagrado, danes bo tema tudi kazen, nagrada, motiviranje, vse ostale stvari, tako da bodo čisto jasne, kaj in kako stvari delujejo. Da boste vedeli, kadarkoli vam uide kakšna huda beseda, v trenutku jeze, kam bo to priletelo in kakšen bo rezultat. Za nas, ki vodimo otroke, je prva stvar, ki je pomembna, je, da si miren. Da tudi če, tudi tisti, ki imate zelo kratko vžigalno vrvico, ne, ki vam takoj dvigne pritisk, ne, in že v risan, ki bi že skozi ušesa ven pihalo, tudi tisti lahko vsaj 30 sekund igrate mirnost, vse v tistem času se pa pol že mečkeno. Da bom povedal en svoj primer. Sin moj tak, ki je zdaj decembra, takrat naslednji dan, ne, je bil isti dan, ko smo bili, ne, naslednji dan je diplomiral po decembrskem srečanju v našem. In ko je bil še zelo majčken, so ga zanimali računalniki. A ne, in sem ga tudi dal nek računalniški tečaj, še čistačega majčkenega pikota. A ne, res je bil še majhen, 6 let je bil star prvič. No in potem, ki je hodil v 4. ali 5. razred, a zdaj pa ne vem več. Zna bi, da je bil še celo mlajši. V glavnem pridem domov, po stopnicah naravno zgor, vidim fanta nekaj razstavlja, pogledam računalnik, razdrt, vse, kar ni bilo prvijačeno, kar je bilo prvijačeno, je bilo dol, ker se je dalo sneto, je bilo sneto. Jaz pa ta računalnik sem ga uporabljal, to je bilo leta tam, ne, 93, 94, veste, tudi za službo doma, ne, ker v službi ga še imel nisem. Ja, so bi še taki časi. No, žena prileti za mano gor, prav vse je rekel, da bo nazaj dal. Peti. Ja, v redu, ne. Pravi žena, lej, je šel že karto ti kupiti, ribiško karto, eno dnevno. Prav pa pripravil ti je palce, pa plovčke, pa vabo ti je smešal, vse je pripravil. Pet, da bo on v miru to nazaj postavil. Ne boste verjeli, ker sem prišel zvečer domov, računalnik je deloval. Tako da, takrat je pokazal tisto, da na tem področju pa res nadarjena. Ne? Je pa tako razstavljal, veste, vse lepo, po vrsti, sistematično. Tako, on je že vedel, kaj gre kam. Tako da danes, če kaj ne, pri računalniku ne deluje, Gašper, ne dela. In pride in 30 sekund, pa reče hvala Gašper, zadeva rešena, ne? Servis je zagotovljen. Ampak, ko smo delali domače naloge in kaj takega, pa ko je bil še mali, imam ga na videoposnetku na začetku šole, ki ploščice polagal, keramične, čisto zares, še zdaj so v garaži, v grobo je delal, vrezal sam, mešal tisto malo to. Karkoli si mu dal za narest, vsem je bil spreten, no pol pa v smer takega otroka, kaj boš od njega pričakoval. Je pa res, da je zmeraj dobival zelo natančna navodila. Pri 3 letih je on že žeble zabijal, si predstavljate. Ampak imel je šilo,
ta pravo šilo. To ni neko okroglo železo, špičasto, to je trikotno železo špičasto. To ga porineš noter, pa obrneš in je takoj velika luknja. Dvakrat, trikrat obrneš, naj potem je on postavil že bolj noter, je že stal in ga prste omaknil in za manjše sva vzela, kako se reče, kljukco za perilo leseno, pa je držal že bliček, da ni po prstih. Ker če ne, fante hitro zgubijo veselje, ne, če se po prstih kresne. Ne prašte, koliko kilogramov žebljev je zabil. Ampak, ko smo potem nekaj z lesom oblagali, ata je zraven stal, pa desko držal, da ne, on je pa pim, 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 pim. To je pa potem prednost. Če si vzameš čas in ga naučiš. Torej, zato naslov trikotna vzgoja. Stvar gre v trikotniku gor in more je enakomerno. Nekateri staršem samo naraščajo pričakovanja. Sej zdaj si pa že eno leto starejši. Zdaj boš pa več. Nekateri drugi pač rečejo, neč mi dosti ne pričakujemo, mi te samo, te bomo spodbujali, te bomo nagrajevali, a ne? In zato, da bi ja dostavil rezultat, mu kupijo bicikl, mu kupijo moped, mu kupijo krčeš, a ne? Televizor, računalnik, ni da ni. In kaj se potem zgodi? Ja, otroci ne dostavijo rezultata, zakaj pa bi, če so že vse dobili. Ne? Ni razloga. In nekateri starši ne ukrepajo nič, če se nič ne zgodi. Otrok ne dostavi ali pa dostavi, nič ne spremenijo, češ se bo že. Mi treba pustiti, rečejo, to svobodna vzgoja. Ne? Se bo razvoj bo prinesel svoje, se bo otrok videl, da ne gre drugače. Ampak veste, med tem pa rastejo njihova pričakovanja, pa povečujejo ta svoja darila, nagrade, podkupovanja in podobno, ta noga ostane pa ista in se lepo otrok pank na hrbet prekucne, a ne? Enakomerno mora biti. Ne pomaga noben drug način. To hkrati uštric. Da skušaš ujeti neko ravnovesje med tem, kaj pričakuješ, kar počneš in kar storiš potem, ko rezultat je ali pa ga ni. Ena možnost, zdaj bomo šli skozi obe možnosti, da se usmerimo na pravice otrok, torej pravico imajo do razvoja, do tega, da se učijo, do tega, da delajo, da skratka en kup pravic. To pomeni, da imamo naše pričakovanja, pripravljeno imamo pohvalo, in tudi nagrado, če je otrok uspešen, pa da bi bil uspešen, če tudi če še ni, malo pohvalimo, a ne da ga spodbudiš, pa rečeš, sej bo, kar dej, sej bo. In če otrok tega ne dostavi, uporabiš tudi kritiko in kazen. Zdaj, s pohvalo in kaznijo na kratko gre takole. Tukaj je otrok, tukaj vmes je pohvala in če je otrok nekaj naredil zelo dobrega, to ne bo samo pohvala, ampak bomo to materializirali, temu se reče nagrada in tukaj sem jaz kot starš. In otrok počasi ugotovi, da mi dva nimava direktne povezave, ampak sva povezana preko nagrade recimo. V drugem primeru, če ne funkcionira, preko kazni. In kaj začne? Začne preračunavati. Ali se splača. Ker nagrada počasi postane plača. Ne? Če so nagrade pogoste, se veste, ne? To je pol plača in on ve, a se splača ali se ne splača. In če je kazen taka, da, no bom jaz povedal, moja oče doma, on mi je vred tudi, kako bi rekel, če bi vodil sestanke, bi prisegal na tekoče vsebine, sestanko, ne? To je imel najrajš, tekoče vsebine. In doma je tako sedel, da sem moral mimo njega, če sem hotel do svojega stola, ne? In če sem kakšno minuto zamudil, je vstal, pa mi prsolo eno okrog ušes in mulc, zamujaš, cece, in sem se usedel, pa je šlo normalno in šel večer naprej. In se je zgodilo enkrat v resnici
res sem pozabil. Gledati na uro, pozabil, da sem obljubil, da pridem, vse pozabil. V resnici. In ko sem prišel, šele ko sem vrata odprl in zagledal očetov obraz, takrat sem se šele spomnil, kaj pravzaprav bilo vse odzadej. In oče ostane in mi da eno okolo šest in reče usedi se. In jaz se usedem in sem v 10 sekundah ugotovil, da za 10 minut zamude dobim eno okolo šest. To je drago, ne? Za 2 ure zamude dobim pa eno okolo šest. To je pa poceni. Nikoli več nisem zamudil samo 10 minut. Ker je bil ukrep isti. Ker se ni splačalo, oziroma se mi je splačalo riskirati za tisto eno, če sem zamudil, gotovo, da ne bom več prišel pravi čas, pa niti nisem več hitel, nikamor se ni več mudilo. Je pač ata je vedno isto naredil. No, iz svoje izkušnje pošten povem, no, drugače, veste, sem bil predvsej navihan kot otrok, pa kot najstnik. Težava mojih staršev je bila ta, da sem kot smehen otrok imel astmo. In so se strašno bali za me in je bilo vse tako precej prinešeno, a ne, in podarjeno in še kaj z tistega časa, samo da lahko diha, ne, v tem stilu. Ne bo nam umrl in je bilo vse krasno, veste. Tistega, kot otrok, tega nisem nikoli občutil. Zdaj vem, kje se je težava porodila, ker brat pa sestra si nikoli nista provošla kakšnih takih stvari, ki sem si jih jaz. Ne. Je pa to zdaj prednost, veste, ker tiste vaše mulce, ki jih pa išpičijo, jaz jih res razumem. Vem, kaj občutijo, vem, kaj se v njih dogaja in kot starš tudi vem, kaj se v vas dogaja, če se kaj takega zgodi. Ne. Torej, in zdaj mi ne ostane drugega, ne, če se motim s pravicami, torej s motiviranjem otroku. Pač nekako izrazim svoja pričakovanja, kolikor, če se le da, kolikor da jasno, potem pa rezultat pohvalim oziroma nagradim. Težavo imam, kaj če rezultata ni, če je to na sredi dela. Če na sredi dela enega fanta pohvalite, pomeni, ata je zadovoljen, fertik. Dost je, ni treba več. S prezgodno pohvalo vzgajamo opustnike. Leta 2000, koliko je bilo ena, od 2 sem začel voziti se po Sloveniji, takrat sem prav štel 17 bark jeklenih ali pa betonskih ali pa lesenih, takih precej velikih jadrnic je bilo po Sloveniji nedokončanih in nobene od tistih nisem videl, da bi jo dokončali. Vse so samo odpeljali nekam drugam. Zgodba je podobna tistemu našemu prizadevanju, da bi polepšali dom. Če imate hišo, potem se odločite, da boste naredili ali pa obnovili fasado. Ja? In kaj naredite? Odri se postavijo, ne, mojstri umno rolom in pol nek drž in tako in pol rečete, cokl je pa še za narest. In ni problem, to je stav, cokl bomo že 10 let trajal včasih. Da ga narediš. Zakaj? Ker si s fasado zadovoljen, najprej, ko pogledaš, hiša je drugačna, zgleda sveža, obnovljena ali pa, pa nas reče, taka sladka, zdaj pa lepo, okna so pobarvana, fasada je pobarvana, vse lepo zgleda, ampak, ko prideš bliže, vidiš pa, da ti zdel pa vendarle še ni tak, kot bi naj bil. In opustiš, zato, ker si zadovoljen z umestnim rezultatom. Jaz mislim, da mnoge naše športne ekipe tole tavče. Mnogo krat je. Vodijo in potem, da novinar sicer reče, da so se uspavali, ampak jaz mislim, da gre v resnici za tisto. So že naredili svoje. In potem jih preseneti, podobno. Tako kot cestar je, no. Ne? Vsako leto jih preseneti. In teden napovedujejo, pa še preseneti. Ampak gledajte, tako pohvala, nagrada, kot kazen, pridejo vmes med mene in med otroka. Direktnega stika ni, otrok preračunava in jaz moram zadeve stopnjevati.
za enak trud čez nekaj časa jaz moram dati višjo nagrado. Ali za enako malomaren odnos do nekega dela moram jaz, da deluje, dati višjo kazen. Ker če ponavljam isto kazen, to pomeni, da prejšnja ni prijela, ne, če se zadeva zgodba, če se ponovi. Kazni delujejo, tako da boste vedeli, res delujejo, če so dobro izbrane. Dobro izbrana kazen je pa samo po sladkem. A ne? Zame Gorenca, ne, zelo po predpisih vodim, vešte, ker tako precej kilometrov delam na leto, pa na dve leti me enkrat dobijo kakšen kilometer prehitro in tako težko potem dam tisti denar tja, da... To je zame huda kazen, ne, denar. Kdo drug, kaj drugega. Pri enem otroku, ki recimo mu je na vse pomembna neka igrica, ki jo rad igra, pa pač rečeš, da danes pač te igrice ne bo. Modro je reč danes. Ne reč, da je cel teden, ker ste si potem najboljšo kazen, ste jo že porabili. Prekomerno. To je tako, kaj bi otroku rekel, da si si pa zaslužil malo čokolade in mu date celo čokolado, nam dojej. A ni bož, da mu daš samo dve tiste ta male tabelce, ja? Pa naslednji spet, ja? No, če kdo se s prehrano ukvarja, tukaj bo rekel, bož, da mu ne daš nobene čokolade, ne? Seveda, da se razume. Ampak jaz sem dosti sebe doživljam tako kot normalnega človeka. Vsega more biti po male. Kdaj? Tudi čokolade. Tudi za tiste, ki ne smejo sladkorja. Zdaj, če imate dobrega dohtarja, če imate sladkorno, vam je rekel, zdaj bo pa novo leto, ne? In ko boste grešili, ne praša, ne reče, da ne bi, da se ne bi pregrešili, ampak reče, ko se boste pregrešili, prvošte si tisto, kar imate najrajše. Da se vsaj splača. Da ne vzameš kar nekaj, ki je napol sladko in pore, pregrešil se se tistega občutka, da si se posladkal, pa nimaš. Druga možnost, ena, torej ta možnost je bila s pravicami oziroma z motiviranjem, druga možnost, kako otroka pripeljamo, kako ga vzgajamo, kako mu pomagamo, da raste z dolžnostmi. Torej, naša pričakovanja oblikujemo jasne zahteve. To je prva stvar. Jasno sporočilo. Moram vedeti, kaj hočem. Če ne, pustim, naj se igra. Ne dam neke naloge. A ne? Da jaz zdaj neke naloge, zato da bo nekaj počel. To nima smisla. Jaz moram osmisliti svoje ravnanje. To, kar kot starš, kot dedek, kot vzgojitelj, to, kar počne. Sprotna spodbuda. V čem je razlika med pohvalo pa med spodbudo? Spodbuda je samo en signal, da je otrok na pravi poti. To je vse, kar je. Danes niste vedeli, ko ste prihajali, da boste vaje delali, zdaj le jo bomo naredili. Taka skupinska, luštna vaja. Voden, da bomo videli, kaj to je spodbuda, pa kako deluje, to je treba doživeti. A ne? To je, dejansko je treba to doživeti na svoji koži, da vidite, da stvari delujejo, ker drugače ne boste verjeli. Zakaj? Zaradi prepričanja. Prepričanja so zmeraj vezana na čustva in na vaše izkušnje. In ja, spodbuda, to pa ima občutek, večina ljudi ima občutek, da je to premalo spodbuda, da to ni dovolj konkretno. Boste videli, kako dobro deluje. Sprotno spodbudo. Sproti. Signal si na pravi poti. Kaj to pomeni? A si zamislite, če se peljete dol na Hrvaško proti v Split, greste po mnogih letih z avtom, avtocesta se konča 50 km prej in tam ne, vem, ker sva šla z ženo pred dvema letoma, ne, in bilo tako čudno, ni svedel, si na pravi poti ali ne. Pa vprašava tam enega možakarja, a sva na pravi poti za Split prav. Seveda sta, seveda sva. Pogasil, z velikim veseljem. Ker sva vedela, da sva na pravi poti. Da ne greva slučajno stran od cilja, ki sva si ga zamislila, ja? In
seveda, jaz moram, ko je posel dokončan, oceniti kvaliteto opravila. Razlika med spet med pohvalo pa med oceno je ta, v pohvali je ponavadi precej čustev. Jej, zdaj si pa takole in bo še no drugo, tretje, četrto in pohvale pogosto niso primerljive. So take, pač si misliš, sej še mečken, pa sej to je že dovolj dobro, ne? Otrok pa vidi, da drugi otroci recimo precej bolje rišejo kot on, če gre govorimo o neki risbici. Ti mu pa rečeš, sej tvoje čisto v redu, lej, zelo v redu je. A on vidi, sej ni neumen. In kaj se zgodi? Podvomi v moje besede. Podvomi v to, ali da sem pošten, ali pa vidi, da imam nek B program zadej, a ne, motiviranje. Čuti, da ga hočem zmanipulirati. Nekaj ni v redu. Otrok čuti samo, da nekaj ni v redu. In zato je pohvala lahko nevarna. Če pa jaz povem samo oceno, pa rečem, ne govorimo o številčnih ocenah, povem, kako vidim. Lahko rečem pri tem istem otroku, lej, tale tvoja risba, če pogledaš, zelo drugačna od Matejeve risbe. Pri tvoji risbi mi je všeč, tole pa tole pa tole. Se mi zdi, da to je pa. In on se bo s tem ukvarjal, ne ga zanima ga več Matejeva risba in ga požene zadeva naprej. Naprej. Ko so enkrat številčne ocene, mu je tudi jasno, pet elementov še kar nekako obvladujemo. Ne? Ne prav dobro jih pa, no. Tako da 1, 2, 3, 4, 5. Opisna ocena ni v pomoč, ko bodo šli otroci v šolo v to smer, zato so otroci še toliko bolj odvisni od nas, ki se z njimi ukvarjamo doma, da dobijo različne naloge, te take iz življenja. Še enkrat povem, ne jih učiti doma. Mnogi starši se doma lotijo posla in otroke učijo, kako se stvari delajo. Namesto, da bi jim dali stvari narediti. To je velika razlika. Mama uči Janezka rezati tako, da kupi das maso, zvalja takega dolgega za prst debelega črva, mu da v roke nož od, tista plastičen nož od kompleta za piknik in otrok se uči rezati, ne, a veste. In pol otrok to nareže in občutek, da to ni nič in ima prav. Ampak podobne stvari ljudje dejansko počnejo. Ne boste verjeli, dejansko počnejo. To je konkreten primer. Ena mama je povedala, kako ona uči otroka. In ni zadovoljna, ker otrok noče rezati. Ne? Ena druga mama bo pa rekla, v redu, zdaj so bo prazniki, k tistemu mesu, k tam zraven bo šla kakšna solata, ki poče, francoska. Francoska solata, krompir je treba narezati, mama nareze na ploščice, otrok pa na kockice iz tistega. In nekaj časa reže sam, mama pripravlja, potem začne ta oba, to je zelo pomembno, da se daje na isti kup, da se ne da prešteti, koliko je Janezek naredil in koliko mama, ker to je potem skupni rezultat. Skupni rezultat je vedno več, oba ima ta občutek, da je precej več, kot bi naredil sama, drži. Zato je pomembno skupinsko delo, a ne? In mora biti tudi ista gora mora biti na koncu. In če se vreže, pač greš, ne zmočiš, stisneš, da steče še malo krvi, da se rana očisti, gazo gor, povoj gor, odstrižeš gospodinsko rokavico, mu daš zraven še en prst, tist, ker vi date na en prst rokavico, da taknete gor in greš ta naprej delat, ker to ni smrtna poškodba v vojski, razumete? Ni brez pol pljučnega krila, da ne bi mogel naprej delat. Bi treba naučiti se, tudi če nekaj nezgoda delo opraviš do konca. Zelo preprosto. Veste, pol je pa junak, če se mu kaj takega zgodi. On se je urezal, ampak on je naprej rezal krompir. Se bo bal noža? Seveda ne. Se bo bal drugih postopkov? Seveda ne. Bo rad delal, pomagal, sodeloval v skupnem delu, z velikim veseljem. In na koncu, kar rabi, ni pohvala, joj, koliko si bil priden, ampak mu pokažeš tisto goro krompirja, kaj rečeš, lej, koliko smo ga zrezala. Ha? In on da oceno. To je pa največ, kar lahko narediš. Če imate veliko skupino strokovnjakov,
ki se zahtevnim poslom ukvarjajo, z napornim poslom. Potem vsake tok časa, kjer je možno, najameš kot vodja te skupine enega zunanjega strokovnjaka, da jim pomaga njim s tem težkim poslom, da se med sabo stvari razčistijo, rečemo supervizija, ne? Dober supervizor pride, pa to skupino spravi v red tako, da ga več ne rabijo. Sami lahko pogledajo, kaj se dogaja, intervizija rečemo, sami pogledajo, kaj je tisto, sami se s tem ukvarjajo. Isto je s takim otrokom. Prej mora priti še kakšen ata zraven, ali pa babica, ali pa drugi otroci, da poveš, tole sva naredila, kasneje on tega ne rabi več. Če prej ne, on točno ve, če prej ne, ko bo prišlo na mizo, francoska je. In če mama ne bo rekla nič, bo rekla, jaz sem tudi rezal. Bo rekel. Tista nestrpnost, da moraš takoj priti do cilja, namesto da bi si vzel čas, da pride sam otrok do cilja. Da pogrunta. Najlažje je povedati, ampak s tem izničiš vse. S tem si mu dal rezultat. To je tako, kot če rečeš, seštej 6 plus 3, pa mu pa rečeš še 9 je, no. In se je otrok naučil, ne? Ni to to. Če združimo tiste slike odprej, ne? Naša pričakovanja, pa pričakovanja zahteve, pohvala, sprotna spodbuda, informacija, ocene kvalitete, plavo so dolžnosti, rdeče so z vidika pravic. Vsakdo od vas bo izbiral tako, kot mu paše. Včasih otrok definitivno potrebuje informacijo. Če drugače ne, vas vpraša. Vpraša, recimo, mama, a sem tole v redu naredil? Potrebuje informacijo, ne potrebuje pohvale. Če vi rečete, pogledati je treba, ne na pamet, paste na pamet, to bo otrok vzel kot pohvalo. Niti pogledala nisi. Se poznate to, ne? Pa si rekla, da je v redu in mi to rečemo, da je v redu, ker so naši otroci. Ker ga imaš toliko rad, da že vnaprej veš, da je v redu, ne? Se odločiš, kakorkoli je, bo v redu, je fajn. Če pa ti prideš, pa pogledaš, pa se zamisliš, pa rečeš, v redu je. To pa pomeni dejansko oceno, to ni pohvala. In iz te ocene otrok nariše še eno risbo in praša, mama, zdaj pa pogledaj, ta je risba boljša. In lahko prideš in vprašaš, le, kaj pa ti vidiš, zakaj bi lahko rekel, da je ta risba boljša? Pa bo rekel, le, tole sem tele, tole drugačno, tretje druga. Ja, takole zdaj, ko te poslušam, ta risba je zanesljivo boljša. Kaj ugotovi? Da je dobro razmišljal, da je dobro delal. To se pravi, da je občuten, da je pameten, postaja bolj samozavesten in tako naprej. Če pa jaz rečem, juj, koliko je ta risba lepša, a ne? In otrok me gleda, toliko razlike, samo ena jabolk sem vsak, prej sem bil srdeča, zdaj so pa na strani rumena, ne, rdeča. To so zdaj ona jabolka od sneguljčice, od čarovnice, a ne? Je pa če na upravljico vnotr vpletil otrok in če mi to pove, to pa ni kar tako, taka jablana s temi jabolki. Tega pa še nikoli ni bilo pravzaprav. Ker če se prav spomnim iz pravljice, a ne se je čarovnica začarala tisto jabolko, da je bilo tako. Moj otrok je pa dobil idejo, da je bilo že tako drevo s temi jabolki. Nekaj novega je ustvaril. To je pa res zaskodbujati. Če ugotoviš, ne, da imaš otrok našel nekaj popolnoma novega. No, meni še najbrž tega ni nikoli, zdaj je sveže, veste, to ni bilo v programu. Zdaj sem spoznal, da najbrž, primer sem že dostkrat povedal, ampak ni mi kapljalo, da bi res bilo nekaj novega, ne? In tako se učiš, zmeraj, ves čas se učiš. Razlika med pohvalom in med oceno. Pri pohvali čustva, starš motivira otroka, hitro je dovolj dobro, a ne? In lahko pohvališ samo, kar je dokončano. Pohvaliti je treba za vzgojne namene otrokove izdelke in tudi kdaj njegovo obnašanje. Mama, sem bil priden, ja, priden si bil. Tako si bil priden, pa ga zalička zagrabiš, ne? Mimo glede, to otrok se vražal, če še ne veste, detki, babice, ki ga namarajo. Tole, to je smrten greh. Če pa vi dajete ocene, ocena je bolj realna.
Res je bolj hladna, manj je čustev vpletenih. Ampak otrok, ki je naredil risbo, zdaj ne rabi vaše nežnosti. Aj prav, zdaj rabi vašo oceno, kako to je. In ta ocena naj bo čim bolj realna. In otrok je samo od sebe motiviran. Da bo še kdaj tako naredil, ali pa da bo morda takoj naredil in poskusil narediti boljša. Je primerljivo z risbami drugih otrok, zato ker otrok postavi kriterije, po katerih je primerljivo. Prej pa ne moreš primerjati. Lahko daš oceno tistega, kar je dokončano, oceniš lahko tudi tisto, kar je v teku. Vprašaš, kako mi pa gre? Pa vidiš, da ima veje, iz debla ven veje že narisane. Wow, tokle veje ima že drevo. Vprašaš, ja, tokle pa še več jih bo imel. Ja, jaz mislim, da bo v redu. In kaj, otrok, kaj si otrok zaželi? Želi uresničiti to, kar si rekel. Želi narediti v redu. Še ene par več jih bo naredil. In enako, za, oceniš enako otrokove izdelke, tisto, kar je opravil. Mama, ali sem se dobro obul? Mama, sem se dobro oblekel? Sem se prav oblekel? Slače, uno, majce, to sem prirezal. A sem tole dobro zapel? Ja, nič več ne rabiš reči. Pogledaj, ampak pogledati moraš, v tem je stvar, da otrok čuti, da je ocena realna. Ja, dobro si tole naredil. On zmore. Ne, da ga mama hvali, gumb, ki so pa takole zapeti. Ne? In seveda tudi otrokovo obnašanje. Mama sem bil danes v trgovini priden, tik pred blagajno. Potem je modro reč, lej, ti bom zunaj odgovorila. Ja? Ker, če boste takoj, bo morda želel po onem sistemu, ali sem pa zaslužil kakšno nagrado, a ne? Če bo pa otrok počakal do zunaj, si pa res želi vaše ocene in potem odložite stvari, povejte. Bil si, tam si, pred blagajno si vprašal in si počakal zdaj, da ti jaz to odgovorim. To mi je pa res zelo všeč. Če to rečete otroku, naslednjič bo čakal 3 minute, če bo treba, ne samo minuto pa pol. Za majhnega otroka, vrtičkarja, 3 minute, veste, to je pol večnosti. Ja? Nima občutka za čas. Tudi za nas ostale, slikstvo že poznate, tudi za nas ostale je pohvala in graja težek oreh. Ta prva stvar, ki je, jo je pomembno povedati, vse smo ob 7 začela, ne? Ja. Ja. Ja, veste, mene zanese, jaz sem strastni človek. Tako za otroke pripemo najprej z grajo. To se pravi, kako otroke kregati. A jih je treba kregati? Ja, treba jih je včasih kregati. Treba jih je kregati. Kdaj? Takrat, kadar stvari niso primerno narejene, niso primerno opravljene, otrok ni odreagiral, kot bi bilo treba. Ali otroka kregamo, kadar ne more? Ne, takrat rabi pomoč. Otroka kregaš samo, kadar noče, ali pa kadar se mu ni dalo. Preprosto se ni odločil, da bi to naredil, ker je bilo nekaj drugega bolj prijetno. Ti mu rečeš pospraviti copate, on pa še naprej gleda risanko. Ne? To je, takrat ga je treba kregati. Za otroke poznamo, ktera je čarobna beseda za otroke? Prosim pa. Hvala. Ktera je čarobna beseda za starše? Dobro je. Všeč mi je. Pohiti. Ja, dobro. Da. Ne, za starše pa čarobna beseda kadar. To je čarobna beseda. Tudi za žene. Kadar. Tudi za može. Kadar. Zakaj? Če otrok nekaj naredi narobe, obstaja vedno nevarnost, da mu začnemo pripovedovati, da je slab. Da on je tak. Se mu usede, rečem jaz temu, na dušico, na mesto, da bi se usedlo v razmišljanje pa v njegovo ravnanje. Da bi naslednjič delal drugač, mu utrjujem, da je tak. Če jaz rečem, kako si ti počasen? Kaj jaz sporočam otroku? Da je počasen. A mi otrok verjame? Načelno da.
Večkrat, ko to sliši, bolj verjame, da je počasen. Kakšen bo? Še bolj počasen. Ker ga programiram. Temu se reče programiranje. Če imate doma takega malega lumpija, ki mu vse čas pripovedujete, ti bo zaključil svojo kariero v vzgojnem zavodu in kasneje v zaporu, brez skrbi, točno tako se lahko zgodi. Zelo rado, ker ga sprogramiraš. Dobesedno mu začrtaš pot, otroci verjamejo. Zato kadar. Pejmo najprej z možmi. Če žena spet presoli solato. In če bi mož rekel, že spet si presolila solato, mislim, aj tako težko roko brisati, preden primeš sol, da ni preveč gor. No, razlož mi. To je ena verzija. Naslednjič bom... Če malo se nalaš, pa kjokrat se primenju, ne? In bolj je kriva. Ta je, veš, to je druga. Sol, ta je bolj drobna, sploh ne vem, zakaj se bolj prime. Pre, to je ne, to je ne, to ti prinesu, glih tako je, čudna je, ne? Ne? To so potem izgovori. Če bi pa mož rekel ženi, lej, kadar presoliš, jaz imam rad solato, tako, ko jo ti pripraviš, kadar jo pa presoliš, pa res je ne morem jesti. Ne morem, se veš, preslano ne maram. In če on to odrine, a dam še en krompir noter, boste rekli, ali malo zalijem, pa nafrišeno kisam, lej, vse se da nekaj narediti. Boste šli, boste popravili in kaj se bo zgodilo. Boljš je, ni še dobro, ampak lej, boljš pa je. In kosilo je rešeno in popoldan je rešen in večer je rešen. Ja? Če mož zamudi, pride prepozno službe. In če vi rečete, že spet saj sem vedla, nikoli se ne držiš tistega, kar sva zmila. Tukaj ni nobenega namena stvari urediti. Namen je, spet ne mi zamerite, da kuške v uporabu, zlajati se. A ne? Torej, vendati strašno agresijo v obliki besed, zobe kazati, ne stiskati skozi zobe, kolikrat sem že, ne? Če ne bi bilo otrok in tako naprej. Kam to pelje? K temu, da bo popoldan, zelo bo tiho, mirno pa ne bo. A ne? Enako večer. Če bi pa žena rekla, lej, kadar zamudiš, lepo te prosim, ker si na cesti, samo poklič, mečkem preden bi moral priti, da jaz vem, da je vse v redu. Samo reč, pridem kasneje. Kako bi mož na to odreagiral, mnogi bi poklicali. In vas res ne skrbi. In če že vidite, da bo mečkem zamudil, bo tudi rekel, lej, 10 minut zamuja, malo je bila gužba na cest, pa sem pa tudi mogoče malo kasno šel. In vi boste lahko rekli, ej, ti kar varno prepel, jaz pa še solato zmešam, pa bo rekel, no, pa se bo v smehu, pa le gledaj, ne boš presolila, ne. Pa imate zadevo rešeno in ko pride domov, kljub temu, da je zamudo, je dan lahko zelo lep. Enako z otrokom. Če otrok zjutraj, če nagaja, se ne oblači noče, ne, ne sodeluje pri oblačenju za vrtac, vi lahko rečete, kadar takole nagajaš, se pol, men se mudi, preko prepozno prihajam v službo, sem nervozna, slabše vozim, se bojim voziti, se posloviva preveč na kratko, jaz nimam dobrega občutka. Odvisno od starosti otroka, kaj vse mu boste povedali. Govorite o sebi. Kadar ti, potem se z mano dogaja tole in tole. To povejte, to je osebna izpoved. To zelo dobro prime. Če imate najstnika in ste bili zmerjeni, da pride ob 7, lejte, ob 8 ura, 20:08. Kaj se dogaja ob 8? 5 do 8 imate še kar upanje, mogoče pa danes pa pride točno, ne? 10:06 mulc, ne? 15:06 je bela, da se nikaj zgodil, ne? 20:06 je že panika, strah in potem zaslišite znane korake na hodniku, katero čustvo? Kaj mu pokažete? Jezo. On ni videl ne upanja, ni videl ne vaše slabe volje, ni videl panike, ni videl strahu, vidi samo jezo. In meni najstniki mnogokrat rečejo, mene starši nimajo radi, samo jezni so name, ker to pogosto vidi. Vse veste, se ukvarjam s tistimi, ki imajo kaj težav, ne? No, te večinoma tako doživljajo.
Ne, neko pride noter, kaj ne vejo, kje si pa hodil, nikoli več, 2 meseca, pribit, prišraufan, vrata za ne vem kaj še vse. Od tega pa vemo, da polovice ne moramo držati, a ne? Čisto drugače je, če jaz povem svojemu najstniku, le, kadar zamujaš. Mene je bilo na smrt strah, da se nekaj zgodilo. Se mi je zdelo, da slišim še enega rešilca. Jaz tako pomislim, kaj, če je kaj s tabo narobe. Na cesti, da je bilo kaj, karkoli. Lepo te prosim, le, telefon imaš, če vidiš, da je zamudil, obrni telefon, pa se nameni lepo varno domov. Mislim, ko bo vaš otrok imel moped, bo tole ključnega pomena, da bo res prišel varno domov. Ker če boste ravnali s kaznijo, to pomeni, zamudil si 10 minut, zdaj pa za teden nimaš mopeda, bo naslednjič, ko se bo itak prepozno odpravil, odkud gre, gas do konca. In če se mu v tistem trenutku kaj zgodi, si do konca življenja ne boste odpustili, da ste mu vzeli moped za teden oziroma da je vedel, kaj se bo zgodilo. Zato je zelo pomembno, da ga navadite, da pokliče. In čarobna beseda, ko so težave, je kadar. Kadar je to, kadar je ono. Tudi če se greste, boste šli v šolo, pa vam nekaj z učiteljico ne bo všeč, pa boste rekli, kadar naš Miha pride domov, pa pokaže tole pa tole, pa začnete lahko naprej govoriti. Ne vsak dan, ne zmeraj, ni sporočilo, bukova si, a ne? Sporočilo je, kadar se to zgodi, torej samo v tem primeru. Zelo olajša komunikacijo, ne nikogar ne pritisne. A ne? Pri pohvali, to je okrog graje, pri pohvali pa je ena druga stvar pomembna. Slovenci izrekati jo še kar nekako znamo, sprejemati je pa ne znamo. Pohvalo se sprejme tako, da jo dobiš, od nekoga dobiš pohvalo in rečeš hvala. Zakaj? Zato, da dobiš tisto energijo, ki je s pohvalo prišla. Tisto občutek, da je nekomu nekaj všeč. Recimo, če pride danes, zdajle, zvečer, vi sedite tamle, prijateljica vaša sedi na on stran, pridete, koliko imaš fajn pulover. Kaj bo rekla ta, ki je bil njen pulover pohvaljen? Za 9 evro sem ga kupila na razprodaji. In razvrednoti, a drži, razvrednoti to pohvalo, pa dejansko je potem, da kaj sploh prepoduje, mislim, brez veze. Če ste spekli krasno potico, zelo v praznikih, in je nekdo prišel na obisk in ste mu jo ponudili in je, kakšna potica. Kaj ste rekli? Veš, se ni čisto taka kot ne, tle sem ti prijeten. Zmeraj nekaj. Bojimo se, da bi zgledalo, kot da nas meče na puh, ali da... Prav bojimo se pohvali Slovenci. Nažalost, dejte, lepo prosim. Še celo v hecnih primerih zelo dobro deluje. Ena gospa je rekla, hočete v vsakem primeru reči pravo, zmeraj dobro deluje. V Kranju smo imeli kar precej gradbenih delavcev iz drugih republik. A ne? In pravi gospa, jeste, za mano zmer je en in isti zmer, pride, takrat je bila od tista, kaj sta vune, midva, kdo že, kaka ritka. Se spomnite ene pesmi. Pravi, jaz grem tam mimo, zadan v bisti uri in un tip se postavi tja in reče to. Pravi, ne vem, nekaj v glavo zagnala, ali bo možu povedala, ali kaj, meni je tega dost. Se rekel, lejte, a je to kompliment? Pravi, ko se sliš, ne? Se rekel, pa rečte hvala. Pa pojte naprej. Ženska je to res naredila. On je rekel, kaka ritka, ona se bolj reče hvala in gre naprej. Nikoli več ni znala. Ker ni vedel. A baba. Mislim, a res nima občutka, da to je, kaj že, voga od banke ali kaj, karkoli je že mislil on, da je, a ne? V glavnem, to je bilo sporočilo, ki mu je oduzelo vso moč. Dejansko, njemu, ona je pa to, konc koncov pa res, ne? Sej, jaz sem v redu. Nisva se potem več prav dosti rečvala, da bi vprašal, če je žal, da več ne sliši.
življenje prinese včasih res take hecne situacije. Ko misliš, da neka stvar sploh ni primerna, pa nazadnje ugotoviš, da dobro deluje. Mnogokrat pa ne veš, ali deluje, dokler ne poskusiš. Dokler ne izvedeš in izvesti, je treba prav. Prav je treba izvesti. Ne? Pomembno je, da kadar želimo nekoga pohvaliti, da pohvalo izrečemo, če se le da, na račun česa drugega kot zunanjosti. Poznamo pod ljudeh, ki imajo nekaj in ne vem, vidiš nekoga, jaz vidim tle prvast, ko par ljudi prav, tiste iskrce v očeh, ko pridete nekaj hudomušnega, ne, in vidim, pričakujejo nekaj, nekaj se dogaja, fajn. Men to, kaj, veste, to men že dvigne energijo, to pričakovanje, a ne. Je fino pol iti predavati, lahko kaj poveš, pa lahko tudi kaj tacga le upaš pol povedati, ker v kakšno drugo okolje si ne bi mogel tega prvoščiti, pa povedati tega dogodka, ne, kako je bilo s to pohvalo. Da bi vidite, kadar delamo v kolektivih, pa si med sabo izrekajo pohvalo. To je zadnja vaja vedno, ker takih rdečih lic gredo domov. Po dveh dneh seminarja jih razganja od energije in od vsega. Toliko dobiš, ampak vaja je taka, da vsi dobijo od sodelavcev pohvale. Dobijo informacijo, kaj je kdo pri njih opazil. Ne? In tudi ti daš, se navadiš in potem pohvale dežujejo cele tedne. Ne? In pa prideš čez en teden recimo spet na predavanje in tam na hodniku je ena gospa in reka, prav, včeraj sem slišala, to in to sem naredila, menda je bilo prav dobro, prav, hvala, prav, pa kar počepne, veste, zraven, tako, ker nekaj bučka, tisto, sladko, tako, prijelo je. In ko otroke navadite, da mu kaj lepega poveš, pa te pogleda v oči, pa reče hvala, veste, lahko pride kdorkoli in kaj reče in bo vedel, kaj odgovoriti. Tudi za nas ostale, če kdo kaj pride, pa kakšno stvar modro reče ali nekaj dobišeno sporočilo, s katerim pravzaprav ne veš, kaj bi, včasih ne veš, kaj bi. Jaz rečem, tole bom, ne vem, kaj bi s tem bom vzel kot kompliment, hvala. Torej kot nekaj v redu. Fino, veste, to nahrani, to ti da energijo. In ko otroka, tudi ko mu sporočiš, v redu si tole naredil, ne, mu daš sporočilo in ga vidiš v njem, kaj se dogaja. Tisti, ki da, tisti dobiva. S pohvalo je ravno tako kot z darilom. V otroštvu ne moreš tega prepoznati, kot odrasli veš, da ga je pravzaprav veliko bolj sladko dati, kot dobiti. A ne? Če sploh, če veš, da je res tisto, tej osebi namenjeno in veš, da je na dušico napisano, kot se reče, a ne? Nekaj prav za to osebo. Ni treba, da je drago. Ni treba, da je bilo vredno, blazno nekaj, ne vem, kaj je bilo treba za to dati ali narediti ali tako naprej. Ampak da temu človeku veliko pomeni. Jaz imam enega kolega, ki je čist nor na morje. In če grem dol proti Portorožu in tam pač vzamem dva storža, tam od tistih pini, a ne, in ko pridemo k njemu na obisk, pred vrati ga probam še malo streti, tudi že včas sem malo pohodil, ker to tako zelo zadeši in pridemo tja in mu ga dam v roke. O, na morju si bil. Njega to strašno razveseli, ne moreš verjeti taka malenkost, ampak to je postal neko bret, a veste. In kadar grem dol, zmeri naberem kakšne storže, a ne. Pa sem jih tudi že kdaj dal, ker nisem bil dobro. Na morju sem bil, ne, no, sem te pa presenetil. In smo imeli debato, zakaj nisem bil na morju, on bi pa bil in tako naprej, in tako naprej. Kje smo ostali? Pohvale, graje, sporočila, okaznih. Jaz, kaj več, kot sem prej rekel, discipliniranja se je treba naučiti, ampak to je atomska bomba med kaznimi. To je huda stvar. Kot primer, so šli na, kako se reče, ko gredo, v katerem razredu že za ene par dni? Šolo. Ne, v šolo, z župnikom v duhovne vaje. In ena deklina je bila, mislim, res je bila obup od obupa. In se jaz rekel, mami, tako je, zmenite se z župnikom, da ne gre s to skupino, v kateri je njena najboljša
prijateljica in ne gre z naslednjo, ker je bilo, možnost je bila. In je mama res to naredila, da vi vidite. Najprej skakala do stropa. Da ne bo več hodila k verovku, da ne bo to, da ne bo uno, da ne bo drugo, da ne bo tretje, Potem je naredila vse tisto, česar prej ni marala. Preden je bil tisti datum, ko je šla prva skupina. Ampak pri discipliniranju je v tem stvar, da ne moreš kasneje spreminjati. Kar je bilo rečeno, je bilo rečeno. In to se izpelje do konca. Zato, da ve, da ne more zmanipulirati. In potem vse sem naredila, ti me pa takole kaznuješ, to ni fair, bom poklicala varuhinjo otrokovih pravic, ti na teta, kakšna si ti mama in tako, veste, Vendar je do odhoda druge skupine vse funkcionirala, vse delala in tudi potem, enkrat, samkrat. Se, če jo prav izvedete disciplinirane, če so tudi otroci precej kalibri, enkrat na leto morda je treba. In pri discipliniranju je ta prednost, da ne rečeš otroku, ti ne boš, ampak jaz ne bom. Ali pa jaz bom. Jaz sem se z župnikom zmenila, da ne greš s to skupino. Kaj pa zdaj otrok lahko naredi? No, kaj lahko naredi? Nič ne more narediti. Lahko gre prosi župnika, ampak on že ve, da greš to si. In ne bo. To je tako, kot če vaš otrok hodi v glasbeno šolo. In vam vsake toliko časa zagrozi. Pa ne bom več hodila. Ker ve, da plačujete in je to, ne? In potem v nekem trenutku, ko prekrši vse norme, si vi odločite, veš kaj, v soboto imate nastop, jaz te ne peljem na nastop. Mene zanima. Pa si obljubila, da me boš vodila. Ja, sem. Pa zdaj obljubo jemljam nazaj, ker se obnašaš neprimerno, bila si upozorjena, konec. In potem je mama seveda ne pele in pol mora organizirati z drugimi, pa še za kolegico, ki se je zmeraj zno pelala in je cel cirkus. Domača naša izkušnja, Urša je pela v zboru in nas od Kranja do Domžalje par kilometrov, pa ni glih neka avtobusne povezave, pa tako. In sta morali, ona pa njena kolegica, ker sem jaz odklonil, da jo pelem na revijo otroških zborov. Tam je bil zmenjen, da se tja pride in da se jih od tam domov pele. Sem rekel, jaz te ne bom. Mali jih je bilo, se je zdelo strašno pomembno, da je tam, seveda, če ne bo čisto drug zvok tega zbora, samo dve ali tri so bile altistke. Kaj se je zgodilo? Midva z Gašperjem sva prišla na koncert med publiko, ampak Urše midva nisva peljala s sabo. Morda se vam zdi kruto. Je tudi nisva domov peljala. Tamala je rekla, sem vaj videla, vidva sta uživala, jaz sem morala pa vse sama zase organizirati, pa še pela sem, to pa ni bilo fair, je rekla. Rekla, no, o fair pa še malo razmisli, če se na dva dni prišla, veš se, tudi od moje strani ni bilo fair. Kaj če bi se midva zmenila, da bi te stvari malo rajš drugače? No, in potem sva, ona je predlagala neko čarobno besedo, je rekla, eno tako čarobno besedo. Takrat je hotla imeti neko opico na vsak način, da jo bo imela, ne. Seveda jo ni dobila, normalno, da ne kre. To ve, kdaj je čas, da otroci dobijo doma, male domače živali? Tako, ja ste si zapomnili, hvala, ko je mama zrela, ja. No, tle v našem primeru je bil ata zrel, zato tega ni dobila. Ampak je rekla, pa naj bo ficko, tista opica od pike nogavičke, naj bo ta, če rečeš ficko, to je tako kot za pika, ne. Se začne vse od začetka, se ustavlja, in se začneva na novo pogovarjati. No, in to je kar nekaj mesecev držalo. Tako, čez kakšno leto je bilo pa spet treba ponoviti. Urša je zelo meni podobna v karakter. Tako da, jih je nakalila svoj delež, tako da... kakšna je najhujša kletev matere? Svojemu otroku reče, upam, da boš imela tako hči, kot ti. Ne, to je najhujša. Kar lahko izreče. Ja? To je hudo. Ne? Tako, zdaj pa, če še kakšno vprašanje. Vprašanje nagrajevanja. Ja. Jaz pravzaprav nijem več mi dobrih izkušenj s tem, no, to je vse eno. Tako, ko po enem sistemu, ne, daj dam. Vem, se mi vse ne zdi, da neke stvari, ko ste pred rekli, da moraš pohvala biti za dost, ne.
da vse neke stvari morajo pa preprosto narediti, zato ker je njegova dolžnost, tako ste prejšnjič ja. Rekli. Ne. Ampak potem se tu zalomi, ne, ker zadnjič je za eno stvar dobil nagrado, tako je pa vsakodnevna njegova dolžnost, pa ne dobil nobene nagrade. Ne. In kaj je zdaj s tem? Tu recimo otroc potem zelo testirajo. Pa, Če hočete, da nagrada deluje, mora biti tako kot v igralnici. Nikoli ne veš, kdaj jo boš dobil. Zato moraš vsakokrat uplačati, vsakokrat moraš svoje narediti in potem morda pride. Če hočete, da res delujejo nagrade, morajo biti tudi, res mora biti nepredvidljive in vsak je toliko časa, tako enkrat na 3 mesece, ampak spet ne v vrstnem redu, mora dobiti jackpot za neko stvar, ki je na redu. V tem primeru bi se jaz odločil, tako kot ste rekli, za neko stvar, le tole časa že skrbiš za tole, evo ti tole. To spodbuja. Če lahko preračuna, to avtomatično si prevede v plačo in to pričakuje. Plačo pa veste, kako je. Šefovo jo dvigne in naslednji mesec se nič ne pozna, da je bila višja. Je enaka, mislim, spet si brez narja v bistvem času, skratka. In bi moral vsak mesec dvigniti, ne? Se ne izide nikomu, nobenemu šefu. Ja? Torej, če že funkcionirate z nagradami, mora biti nepredvidljiva, pa vsake tok časa bumf, tako da ne ve. Ne more vedeti, kdaj. Kdaj bo. Potem se trudi vsakokrat. Drugače se pa trudi samo takrat, ko ve, da nagrada bo. Ko zračuna, da nagrada bo. Hvala. Prosim. Kaj pa recimo kazen v stilu, pojdi v kot ali pa v sobo ali pa... Za otroke, recimo, če se začnejo divjati, če sta dva, če jezika, točno dela tisto, kar mu rečeš, ne tega. Torej, če se aktivno upira, potem je eden od zelo primernih načinov tudi kazen. Kazen v sobo pomeni za otroka približno toliko minut sedeti v sobi na postelji ali na stolu, kolikor let je star. 4-letnik 4 minute. To je huda kazen. Je pa treba poskrbeti, da nima igrač, radija, knjigic in tako naprej. Torej, tisto samo na hitr dvigneš, da nima kaj početi, mora mu biti tako dolg, da začne razmišljati, kaj pa zdaj. Kaj je zdaj s to situacijo, ne? Ukrepi, ki pri toliko starih otrocih delujejo, pa še pri osnovnošolcih na razrednih stopnjih, absolutno samo danes. Nobena kazen, da sme posegati v jutri. Ker če ne, res, porabiš, brez potrebe porabiš in otroci živijo danes, oni ne živijo jutri. Briga ga, če ti rečeš, zdaj pa ne bomo šli na smučarijo. Čez 2 tedna. Ne bomo šli smučati, ker si tole naredil. Mar mu je, da tisto smučarijo. Kje je še to? In tak vede se boste premislili. Ne? V kot, kazen, ne? Smisl, zakaj je smiselna? Zato, ker oduzameš vidno polje. Ne vidi, kaj se dogaja. Ne gre za to. Včasih so nas starši včasih zdaljali klečati na kakšno koruzo ali kaj tazga, to je bilo fizično prav. Pa čist nepotrebno, ker hodo je že, da gledaš v kot in ne vidiš, kaj se dogaja. Ampak takrat z ostalimi otroki mora biti zelo lušno. Človek ne jezi se v na drugo tredje. Ne? Če noče iti na smučarijo v redu, vi greste smučati, eno pa reče, jaz pa ne grem. Se zmete z babico in potem, ko pridete domov, je treba samo sprožati ti. Si misliš, kako je bilo gor na sedežnic, ki sem se prepozno odpel, kaj je bilo uno, drugo, tretje, skoraj bi. A si ti uno videl, z onega psa so imeli samo s video, a si uno ne. S tistimi invalide, s tistimi zasmučati, ki sedijo gor in tako dobro. Uno bo dobil gledal, kaj se je vse dogajalo, kako je bilo, super je bilo. Ne. Enkratno, škoda, da ti ni bilo. Ne. Če to otrok, drug otrok spontano reče, jaj. Mu je res žal in naslednji bo verjetno šel. Mi pa tako včasih naredimo, ja prav, potem pa noben ne gre. Zato, da bo morda imel občutek krivde, nima je. Ste toliko neumni, da ne greste, zato se jaz porjen, pa bodte doma. Otroci so bistri, vse so naši, ne? Ja.
Tako. Zvolite. Kaj pa če joka, pa ga daš v sobo, pa da joka? Če, zakaj joka? Ješ, ja, da je neki, mislim, jezika, pa jezik, ali pa aha, se ga dogarja nazaj, pa bi ga pa zakazan dal v sobo. Dokaj, ja, in joka. To pa joka. Jo, otroci jokajo. A ne joka. To je normalno. A se bi ne smi? Ne. Zakaj bi se... To je samo zvočno izražanje njegovega občutka. Ni mu všeč to, kar ste naredili. Ali nič drugega? Ja, nič drugega. Nobene drame ni zadej, veste. Otroci so... Ne, ne. Nobene drame, nobene nevroze in takih stvari. Zatr, če ste praparja brali tako majhen pa tako nervozen, ne. Ampak treba vzeti z rezervo, to je lep pedopsihiatra, ne. Od pedopsihiatra je bil Hrastar. Hrastar žal ne dela več. Ta je bil tak, da če si otroka hnemo, pelov si dobil nazaj otroka, pa navodila tako kot za pralni stroj. Zelo jasno, zelo eksplicitno, točno svedel, kaj nas otrokom zadela. Na kaj je treba biti pozoren, kaj pa ni treba, da sploh opažaš. Res, ta je fantastičen. Kar se otrokovega joka tiče, obstajajo tri vrste joka. Eden je za publiko, prvi za publiko, tisto se je veliko mlinski kamni, a veste, one Bambi, oči gor, a ne, da se ti srce trga. To je namenjeno temu, da se ti tu trga in da prekineš kazen. Če tri leta starčne. Ja, to! Dve leti star otrok v vrtcu. Če mu kaj ni všeč, če ga omejite, kaj naredi? Grdo bo zgleda. Eni zobe kažejo, renčijo celo, pokaže kočnike, renčijo, grizejo, pesti stiskajo, cepetajo, sapo zadržujejo, po tleh se mečejo, upijejo, jokajo, tolčejo po drugih, tolčejo po predmetih, lase si puljo, vse to naredijo z namenom, da bi vi vašo omejitev odmaknili. In če ni to še dovolj, ko zna dveletni približno otrok, ima dve do tri besede v stavku, bo prišel k vam, čist blizu bo prišel rekel, grda teta. In da ima pršica v srce, ne? In moraš pa pustiti. To so resnične zgodbe, a ne? Ker več ne zmore, to pa zna povedati. Vete, v otrocih je program razvoja in ta program jih sili, da skrbijo, da postajajo samostojni. Oni želijo o sebi odločati. In pol pride ena mama, ena babica ali pa ena vzgojiteljica in kar določa, kaj bom zdaj jaz. Ta program znotraj jih pa žene vse bolj počasi, ampak vedno bolj. In nazadnje jih prižene do tega, da so res samostojni. Včasih tudi v neprimernih trenutkih kakšno akcijo izvede, ampak veste, res si ne morejo pomagati. To je tako, kot če padete v vodo. Veste, da ne smete vode zajeti. Ampak ko boste dovolj dolgo noter, boste to naredili, tudi če veste, da ne smete. Tako je pa z otrokom. Tudi če ve, da ne sme nekaj narediti, bo naredil, ker je sila znotraj njega tako velika. In testiranja je veliko, ne? Otroci uponašajo, kopirajo. To besedno kopirajo. Kletvice, ki prinesejo domov. To je samo test. Pride domov, ne bom tle se omenjal ženskih spolnih organov, ne? Ampak pride domov in se postavi in začne dam, trikrat zapored. In mama, konec. On je dosegel svoje. Deluje, a veste, deluje. Mama še tisto šoko, ta malo, je že pri babici. In še babica. In še ura, pol pa ura dve med sabo, veste, kaj se otrok naučil, mislim, zakaj smo ga dali v vrtec. Pa tlele v vrtec, poslušaj, v tem vrtcu bi ja moral biti drugačno. A ne? Dejstvo je, da skopira, pokopira, to besedno kopijo, naredi tisto, kar je videl in poskusi, ali to tudi deluje. In če mama modra, to malo, a ja? Aha, lahko vprašate, kaj je to? V redu, greste dalje, pokličite moža, posluš, prinesel kletvice, da ne bi kaj odreagiral. Lahko rečeš, ne vem, kaj je to, kaj bo rekel, in greš mimo. Kar navodila mu, dajte, če imate moža tazga, da ni morda najbolj za otroke. Ja, kakšen je za delati otroke, kakšen je za vzgajati, kakšen za različni smo. Meni so ena mama z Primorske mi je rekla, v dekleti, takrat sem bil vzgojitelj v dijaškem domu, je rekla, veste,
pač meni je narodno povedati, prvi dan, ko je bila, rekla bi rada z vami sama govorila, prav veste, ene, kako naj rečem, no, ene punce so take, da naštrikajo pulover. No, naša je pa taka, da ga napolni. A ne, in to je bilo res napolnjeno in vse, kar je šlo zraven, ne, v prvem letniku srednje šole. Pač. Mama opozorila, da je punca zelo in še bolj živahna. Ne, da sigurno me bo presenetila, kar se tega tiče. In me je res, ker to pa zlepa ne doživiš. Ne. A, smo različni, zato navodilo, pač presliši, pa jed naprej ali pa reči, ne vem, kaj je to in greš. A, stari mami povedati, da ne bo odreagirala detku, bratu mlajšemu ga treba za roko držati, ko prije do tega in ga sam potegneš stran in konec, da ne bo, ker če bo ta malo, on, on bi pa, kaj bi naredil, ti pa tega ne smeš govoriti, ker to je grdo, tata. In ta malo gleda, aha, dum, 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 še enkrat, tako še enkrat, sem ti rekel, da ne, in jih imate. Če je otrok star 5 let, je akcija popolnoma drugačna. Takrat že razume, lej, če boš tele besede ponovil zunaj na dvorišču, bodo ostale mame, ki te bodo slišale, takoj odpeljale svoje otroke stran in boš sam. Ker one ne marajo, da bi se drugi otroci teh besed naučili. Ja? Razume? Lahko dojame in se tako potem tudi ravna. Ne? Tako, smo že ravno pri tem. Še kakšno vprašanje? Kako? Žepine. Žepine. Zdaj, žepino čisto na kratko je tako. Žepina ni denar, ki bi se ga dajalo za pridnost ali pa za uspešnost. Ta prava žepnina je denar, ki ga otrok dobiva za to, da se nauči z njim ravnati. To pomeni, da ga mora dobiti dovolj pogosto, ni pa pomembno, da ga je veliko. A najmanjša enota naj bi bila nekaj najmanjša stvar, ki otrok lahko kupi. Nažalost, zdaj ne prodajajo več po enega čigumija, unga, ampak so zadeve kar precej višje. Ne? Jaz sem spremljal žepnino od leta 93 do 2000, zelo aktivno. In v vsem času so slovenski otroci, najstniki, so imeli približno za pol višjo žepnino kot od zahodnih Nemcev. Pa veste, da so bogati. Pa so imeli naši otroci višjo, previsoko, preveč denarja so imeli. Rekel sem čim večkrat. To pomeni, izverete se, koliko lahko dajete, odločite se, koliko lahko dajete, ko daš malo, toliko, da je še smisel, ko otrok začne z denarjem se ukvarjati, ne, takrat, in ko reče žepnina, ko vidite, da bi kupoval kakšno stvar, tako naprej, takrat, začnete. In jaz vam predlagam, da to dajete tedensko. To pomeni, da mesečno vso to razdelite na 4 kose, nič drugega, ne? Ne pomeni 4-krat, ja? Tedensko. Fino je, če to, ne, recimo sobota, ali pa petek. Takrat, ko ne greste nikamor več, zato ga, da saj en dan pa pol tisti denar greje doma tam, ali? Naslednjič bo šel z vami v trgovino, a ne, da ga ima, da se ukvarja z njim in da vidi, da je fino, da ga ima. Če ima šparovc, šparovček, je nujno, da se v šparovce mora videti. To je ključnega pomena, da vidi, da je denar dal in je pomembno tudi, da se odklene, da se odpre, da lahko denar vzame ven in ga spet da noter. A se spomnite, ko je bila inflacija, so nekateri počeli to na banki? Vzeli so čeke, pa se spomnite, pa vložili, in enim se je obrestovalo, ne? Ampak, lejte, če bi jim bankir ne povedal, koliko ima pa zdaj gor, bi to nehal delati. In enako je z otrokom. Dokler vidi, koliko je tega noter, on mora videti, potem lahko to nadaljuje. Še zbira. To ne sme biti prevelika stvar. Dovolj mehna, da se napolni. To, ten, jaz bi take mehne, plastične, ne vem, v skrajnem primeru steklenička od soka, una, ta mala, kakšni so, kako se že imenuje tisti, pega, spigo, neki ne pa, pago. Takole mečkene flaške so tam notri, tisto bi bilo hitro polno, kako ne gre sta niti dva kovanca v štric. Nekaj mehnega, ampak tista je steklena, je nevarna, ne. Nekaj take velikosti pa, zarezo, z nožem,
mesarski nož zgore noter, pa okrog obrne, tako da gre kovanec skozi. In potem vrže noter in lahko tudi odpre, jih prešteje in jih po enega spet vnoži noter. To je sladko. In ima občutek, da to je pa v redu. In potem se denarja nekaj nabere. Fino je, da naredi načrt, kaj bi rad kupil. Kaj bi pa rad kupil? On bi kupil svojo, zmišljujem si svoj, neki, za nek kinderjanček, ampak so še kinderjančka, še. Kaj jim kupujete zdaj? Beyblade. Dobro, pa to. On bi kupil. Je treba povedati, lej, vi mu povejte, koliko krat bo treba denar shraniti. In to bo ponavati predolgo. Jaz sem zato doma, ker sem se s tem tudi ukvarjal res aktivno z denarjem, oba mulca znata z denarjem, ne, lahko rečem. Mirne duše, ker ga imata zmeraj, že to je dober znak, ne. Ja, pa ne od mene, ne. Smo imeli več čas sistem pol. Torej, no, v tem primeru bi otrok moral prišparati za pol. Ko ima pol in reče, jaz imam toliko, pol mu dam pa še je zraven. Tako je kupoval moped, kupil je nov moped, za, takrat so bile marke, 3600 mark je stal, 1800 mark je prigaral v nekem gradbenem podjetju, 15 let stara. 1800 mark je prigaral, veste, z veseljem sem jih je zdal še toliko. Ko je bil 18 let, je moped prodal serviserju, ki je videl, v kakšnem stanju je, za svojo hčero ga je vzel. In je z tistega denarja naredil izpit za avto, v celoti je pokrilo vse stroške. Tako da se je denar dvakrat obrnil. In potem je kupil prvi avto po istem sistemu, a ta je dal pol. Ker zame je bil takoj, sem da ima dost konj, drugo ni važno, tudi če pleh dol visi. Tako si pa lahko sva si izbirala, tudi ata je pol malo besede zraven, ne, če daš pol. Je normalno, da kje rečeš, če ne, pa nimaš kaj prida rešt. Ja, imaš, ampak v resnici pa samo tična razdravena, ne. Tako pa imaš možnost. In mi smo imeli tudi, vrlej, Urša, tole torbo smo ti pripravljeni kupiti, meni pa ne všeč. V redu, za katero kol torbo sem ti pripravljen dati pol. Če bi danes bila neka torba 100 evrov, pa če bi ta mala hotla jo kupiti, sem veste, ona ne bi dala 50. In so se stvari same po sebi zregulirale in v vseh trgovinah sem imel 50% popust, tudi ko ni bil januar. Celo leto, v vseh krajih, tudi v tujini. Pol. Pol je res čarobna formula. Spanjo, pravi spati. Petletnik. Kaj naprej sobe vmaš? Mami pa še pobožo. Pa mamo, ko je lahko noč, pa ni več besed. Imam še veliko zapovedati, potem pa reče lahko noč. Dosti krat se otroci ta ritual prilagodijo po svoje, ker se nam smilijo in ker smo imeli lep dan, ga nočemo zaključiti na nekaj malo na trdo. Ne? Treba je določiti, kaj zdaj res velja. Otrok se je navadil, da to ni končna beseda, da ima še vedno besedo. Ne? In kar tukaj pomaga je doslednost. Lej, takole pa takole, potem najbrž predvidevam, da puščate vrata odprta. Ima tudi lučko prižgano? Se bolim, da vedno malo. Aha, no, ker ena stvar je odveč. Če ima luč prižgano, potem ne rabi vrat biti odprtih. Dojte mu izbiro. Ali boš bo vrata odprta, pa luč ugasneno, ker je v ostalih prostorih le vsaj malo svetlo, ali pa bo vrata zaprta, pa lučko prižgano. S tem, da mora biti tiho. Ne? Pet let poveste, lej, danes postavite urco, urco postavite gor, eno budilko, zdaj sva se poslovila, greva spat. Toliko, kolikor najkasneje, ko bom spet prišla, toliko greš jutri prej spat. 15 minut vas kliče, drug dan, opla, gremo spat. Sred nadaljevanke, sredi filmčka, sredi unga, spat. Ja, včeraj si porabil. Včeraj si porabil čas, boste videli bo zelo hitro drugače. To je prvo, drugo, doslednost. Lahko se odločite, lahko prihajate še vedno k njemu, ampak to se odšteje pol. Naslednji dan gre prej spat. A ne? Druga možnost je pa ta, da rečete le, ti si tokle star, tokle. Tudi ne glede na to, kaj se popoldan zmenite, je zvečer vedno isto, drži.
Ja, ne? Takrat zvečer ni treba, popoldne to narediti, zvečer poveste, lej, jaz imam dost, tako in tako bo. In ne pridem. Zdrav si, lula si šel, to in drugo, ni primeren način to, kar počneš. Konec. In potem lahko joka. In če pride v kuhinjo, ga primete, ga nesete nazaj, ga pokrijete in greste nazaj v kuhinjo. In se ne sekirate, če joka, ker je normalno, da otroci tudi jokajo. Lahko kazen ni pravljice. Aj, fant. Ja. Ni fajn. Zaradi branja in zaradi tega vsako poslušanje, ko posluša, je pomembno. Jaz, ni dober. Ni dobro, da je zato kazen ni pravljice. Vse s pravljicom ni bilo nič narobe. A ne? Res, bodite pozorni, posebej pri fantih, pri puncah, ja, če ima strašno rada zgodbe, to bi prijelo pri nej. Zdaj pa ne bom, lej, ti nečeš toga, tega, jaz nečem tudi tega, ampak pa se gremo, kdo bo koga. Ne? To je sporočilo, kdo bo koga. Če pa rečete, ne dovolim, jaz se ne grem več, kaj pa lahko on proti temu naredi? Nič. Lahko joče, ampak ko enkrat ugotovite, da otrok joče cele. Eno so one velike solze, drugo je jok brez solza, to je čisto za publiko. A ne? Tisto, kar je za skrbeti, je, če najdete sledi solz, ne, samo mečkeno se vidi in otroka stresa. Stresa ga, to vidite, da še vedno jih ti znotraj sebe, to pa boli. Ampak včasih jih boli, ker so sami zakuhali in jih boli od slabe vesti, to tega pa ne morate vedeti. Ne? Tako da ne se preveč obremenovati, če otroci jokajo, včasih so stare mame rekle, ja pa lulat ne bo treba toliko. Ne? In jaz dam precej na te stare reke, ker so mnogo resnico povedali. Zakaj? Ja, otrok, ki se je zjokal, ni bil pol napet, ni bil tak in je dejansko hodil men lulat. Čist običajna reakcija, vsak medicinc vam bo povedal, da to je v resnici tako. Ne? Če pa na pet pa hodeš večkrat, a ne? Če se je pa z joko to šlo ven, pa tega ni več.